Začeli bomo pri podelitvi občinskega priznanja prostovoljcu v kategoriji do 18 let. Prostovoljca, ki prejme občinsko priznanje, je predlagal rod Divjega petelina David Vugrinec, ja, prvega letnika gimnazije Celje. Občinsko priznanje prejme za svoje delo v taborništvu ter vodnika skupine GG, v katerega so vključeni 13-letniki. Prosim. Ha ha ha!